Jaz osebno se sprašujem, kako se počutijo poslanke, poslanci, ki zdaj razlagajo, so sami odločili iz svoje, iz zaščite svoje kredibilnosti, da ne dvignijo listka. Pa tih 40 in nekaj iz določenih strank. To pa je odločitev, ki je očitno ratala med pogovori znotraj klopi, ko so sedeli notri v dvorani državnega zbora. Kako bo rekla svojim volivkom in volivcem, svojim krajem, da izpolnjujejo njihov voljo in željo? Ali je važno, da prideš na volitve, da kar imaš volilni program, zagotavljaš, obljubljaš, ko si izvoljen, pozabiš in rečeš, 4 leta imam mir, jaz sem poslanec državnega zbora, že 4 leta bo pa že pozabili. In moj odgovor je, tako se ne dela. Državljani ne bodo pozabili te izdaje. In trdim, da so te izdaje.